Smo? Mamo? Smo. Ajmo, mamce. Oli. Kje boš sedela? Ja, povejte, kam me date. Kje je najbolj udobno? Kje je najbolj udobno, fant? Kje Cergol sedi? Druga vrsta v sredini. Druga vrsta v sredini. To je elitno mesto. Ok, super, To je elitno mesto. Druga vrsta sedež B. Tako bom tudi najlažje, če bom koga še kaj utrujala med vožnjo. Druga vrsta sedež B. Jaz sem Peter, sem C. Pa smo šli na špil. Veliko Ubelsko pri Postojni. Krompirjeva noč 2023 med nastopajočimi Jet Black Diamonds, Nina Pušlar in Vlado Kreslin z Malimi bogovi. Še dobro, da nisva zamujala, med poletjem so namreč pri bogovih uvedli novo pravilo in sicer, kdor zamudi na dogovorjeno mesto, celemu kombiju plača sladoled. Kdo? Mi? Ja. Kje? Tle? Ne, Trstenjak je bil prijatelj. Ja, samo smo bili enkrat v Stolni, ne? Pa smo bili tle. Tle smo bili. Na poti bend klepeta o preteklih špilih, o poletnih dopustih, o načrtih za naslednje koncerte. Pa Vlada vmes bend obvesti še o dodatnem špilu, mimo grede v bližini prizorišča je namreč poroka. To je zelo netipičen večer danes, ne? Mi namreč smo tonsko imeli do 7:30 in igramo pa 11:15. Me je pa vmes klicala moja prijateljica dobra, da je slišala, da tu igramo in da se njen brat ženi. In če bi jaz prišel, saj je težko to reči, ker ve, da to je gnjevaževa. Če bi slučajno imel 10 minut, da prijem pa da zapojem, če bi mi vas kdaj srečala nad tema doporočencem. Nevesta je pa, njen oče je z Dokležovja. Tudi? Ja. Oba sta preko se? Tukaj, ja. Tu. Kdo bo šel? Tu je najlažje. Moram tukaj. Res pa ne, pa. Bo pa jaz. Pa se da močnejši. Ista se slika. Dobrodošli v podcastu Vlado, epizoda Vlado in glasbeni sopotniki. Midva sva Andrej Karoli in Maruša Kerec. Andrej, se da prešteti število sopotnikov, število glasbenikov, s katerimi je Vlado Kreslin sodeloval v karieri? Verjetno se da. Režija, prosim, posnetek. Severa Giurin, Livio Morozin, Isingizi, Ellen Taylor, Gabriela Gabrieli, Hans Tesing. Posnetek v resnici nima konca, ker 7 let kasneje je Vlado še vedno živahen in še vedno pripravljen na sodelovanja. Neprešteta ostajajo tudi sodelovanja z oboževalci in oboževalkami. Vlado jih namreč pogosto povabi na oder. Neverjetno, res, izkušnja nepozabna, res nepozabno. Ja, v bistvu... Vprašaš, če se lahko slika. Ja, in bolj vprašaš, če bo zapel dekle moje, pa reče, ja, pridite z mano gor in pol sam greš. Dekle moje, pojdi z menoj, kono obliki, tisti bili obliki. Dekle moje, pojdi z menoj.
Torej, kakšen je najin vzorec sodelujočih glasbenih sopotnikov, kdo so najini sogovorniki? Začniva z aktualnimi bogovi. Moje ime je Gašper Peršelj, sem bobnar v bendu in sem mali bog. Iztok Cergol in igram v bistvu vse inštrumente, ki jih drugi ne igrajo in sem mali bog. Luka Jorončič, jaz sem mali bog. Jaz sem Matej Sušnik, kitarist in sem mali bog. Saša Džajič, tonski tehnik, jaz sem mali bog. Sem Miša Grujič, igram klaviature in sem mali bog. Jaz sem Branko Škrjanec, voznik celega benda. Skupaj smo že, mislim, da skoraj 30 let. 30 letja, lepa številka in kar nekaj glasbenikov, ki so se vmes zamenjali, Branko pa ostaja in verjamem hrani desetletja sočnih prigod s poti. Ne, pravimo, da kar je v kombiju ostane, tako da žal ne smem nič pametnega povedati. Torej, kakšen šef je Vlado? Vlado je šef, ki dobesedno zahteva, da smo fajn, ne? Kakšen šef je ljudski, preprost, zrihta vse, kar je za zrihtati za bend, tako da nam nič ne fali. Ja, Vlado je kar tako, ve, kaj hoče, ampak prizanesljiv in zmer se da z njim lepo delati, zmer poln energije, ki jo tudi potem na nas lepo posreduje med koncerti, tako da lepa izkušnja. No. V bistvu bi rekel, da je Vlado odličen lider, predvsem zaradi tega, ker jasno pove, kaj mu ni všeč in kaj mu je všeč in nas v bistvu žene tako, kot nas more prav videti. Dober je, zelo je dober. Si je drznil v Cankarjev dom povabiti mene, ker sem popoln zelenc, drugi so mu rekli, da ne. Jaz in Lučkar so šla dejansko prvo leto, ker so pri njemu pa čist zelena še. Se je postavil za naju in je dejansko rekel, ne, ta dva naša bosta delala, ne. Tak šef. Bila sem presenečena, da je bend tako dobro usklajen. Tonska vaja je trajala 15 minut, brez neke nervoze, zapletov, vse točno na uro, vmes pa še gora dobre energije. Videti je tako preprosto. Ura, tak imamo, smo že upeljani, tako da tudi recimo tonske vaje pri nas so kar hitre, ne izgubljamo časa, laufa hitro vse. Sicer vadimo ne prav dosti, če sem čisto iskren, ker nimamo niti časa, imamo toliko koncertov, da v bistvu imamo vaje samo pred večjimi koncerti, pred večjimi špilic, Cankarjev dom, Križanke. Jaz bom tako rekel, jaz zadnji cajt sem tega mnenja prišel do te izjave, da smo mi še edini kavbojci, ki smo ostali na tej slovenski sceni. To pomeni, da smo čisto preprosti ljudje, z nami se da res vse zmeniti, vse pogovoriti, nikoli ne kompliciramo. To ponovadi rečem ljudem, organizatorjem, raznim toncem, vedno rečem, don't worry, mi bomo pršali in bomo naredili in boste veseli. Nekatere stvari so rutina, čeprav vsi uživamo v tem. Mislim, vsi smo tu, lahko bi rekel, da bi vsi igrali zastonj. Ko smo skupaj, smo kot družina in je vse v redu. Je pa malo tudi to, da je naš repertoar podoben od koncerta do koncerta, tako da so stvari dosti utečene. Ko se delajo nove skladbe, se pač takrat dobimo, imamo kakšne vaje, ampak drugače pa stvari stojijo in potem gre vse tako hitreje. Pravila mislim, da so, bi rekel, tipična za vsak profesionalni bend, se pravi, treba priti pripravljen, treba je biti točen in tako naprej. Tako da v bistvu to so po moje edina pravila, ostalih pravil ni, treba je v bistvu spoštovati to, kar je ta glasba in dodati nekaj svojega. Ma kaj sem, čisto simpel ljudje res. Kavbojci smo čisti. Tisti, ki je najstarejši v bendu, to je običajno moj oče, ne? Zmeraj kaj povedi. Če pa ni najstarejšega, bo pa tisti, ki je najmlajši v ekipi, ne? Najnovejši. Povej nekaj, da nam daš spodbudo, ko imamo vsi tremo in vse. Nekaj moraš povedati. Ok, 3, 4, idemo! To je neč, nekaj moraš povedati. Več moraš. Eno sporočilo mora biti. Skrito sporočilo. Prekmurje je najlepši del sveta. Na 3 Prekmurje. 1, 2, 3. Prekmurje! Loka. Bogovi krompirjeve noči. Zdaj pa v studiu pozdravljava še izbrane, ki so z Vladom snemali Vladove ali svoje. Živijo.
Živijo. Pozdravljen, živijo. Hvala za povabilo. Dober dan. Hvala lepa za povabilo. V obratnem vrstnem redu Zoran Predin, Matej Šalhar Hamo, Nejša, Tomi M, Severa Đurin in zavedno in Peter Lovšin. Pravzaprav takrat, ko smo delali Abilene Kind, sem se zavedala, da je bil on en tistih, ki smo ga špilali s kitarami na plaži, ne. Pa zaznala sem ga v bistvu skozi komade, ki mi je bilo čisto vse in čigavi so bili, ne. To so rečemo igranje na žurih, akustična kitara in dretje zraven in komadi ala črna kitara ali pa v šiški še kaj odprtega. To je tisto, kar v bistvu mi prvo pride na pamet, s čim bi ga asociirala v smislu svoje rane mladosti, a ne. Čeprav so bile takrat tisti komadi novi, so se meni zdeli že kar ponarodeli. Polka si starejši, absolutno kjerkoli je bila kitara, so bile Kreslinove pesmi, tako da mimo njega nisi mogel iti nikakor, ne, in sreča je ta, da so bili te komadi res dobri, ne, in so še zdaj. Ugotavljam, da so si vse te zgodbe, ki smo jih slišali v preteklih mesecih podobne, ker Vlado pač tak je, ampak kdo je koga pocukal za rokav? Ja, jasno, da mi, zaradi tega, ker smo imeli prvo ploščo in nekako rabaš pozornost tudi z neko rockersko legendo in to prvo, kar je prišlo na misel, je bil Vlado Kreslin. In čeprav zračunam, ne, je on mogel biti takrat star točno to, kar sem jaz zdaj star. Ne, nekih 25 let nazaj. In trema pred samim vprašanjem, zaradi tega, ker mi smo popolnoma nevešči tega biznisa, ne vemo, kako je to, sicer so nam predlagali tudi drugi, ki so že bili malo bolj upeti v to, da bi bilo fajn, da bi za debitanski album imeli nekoga, ki bi malo pozornost privlekel na sebe, in Kreslin je brez nekega obotavljanja pristal na to in mi smo v studiu to posneli, v Cankarjevem domu pa izvedli, ker smo snemali potem video spot, ker smo pač razbili inštrumente in bil on takoj za, in Boris Kavaca, ki je bil režiser te prireditve, sta nas vzela v objem in rekla, komod to naredimo, sam pol hitro pojete iz Cankarjevega doma, ker bo potem vas bojo ljudje lovili, ker niso čisto najbolj zadovoljni, da se tukaj v hramu kulture počnejo take stvari. To pravzaprav ne vem, pa ne spomnim se, kako se je vse skupaj začelo, ne spomnim se, kje smo se spoznali, kje smo se spoznali. Vem sam, nek prizor imam, kjer v bistvu, kjer izraz željo, da bi neki delal z nama z Galom. To se spomnim. Pa je nek prizor že mečken kasneje, oba dva so rekla, ja, seveda, v hiši mame in očeta, kjer je klavir, kjer vsi trije skupaj, ker smo se tam nekako dobili, v zadnji na vrtu, vsi nekako skupaj gledamo ta Abilene Kind oziroma ga on igra na klavir. Drznil sem si, ne. Napisal sem komad, jaz sem sicer zelo alergičen, če me nekdo sliši v komadu, ne. Ampak jaz sem slišal Vladota. Mogoče sem tekst tako napisal, kakorkoli, ker Vlado je nekako ene besede je popolnoma posvojil, ne. Se pravi, jim je dal tak naglas, da če jih tako odpoješ, tako zveniš kot Vlado, sploh če si moški pevc, mečke in bolj skozi nos odpoješ in je, mislim, da je Đurin temu rekel Vladolajzer. In potem sem nekaj časa okleval, kakšen dan, dva, in ne vem, po kakšnem naključju sem imel njegov e-mail in sem mu poslal po mailu komad, Vlado, to bi mogel ti pet, tej poslušati mogoče, pa nisva bila neka frenda ali pa karkoli. Se pravim, drznil sem si, ne. Kaj pa vem, točen, kdo me je poslal lepega dne, kaj v Črnuče, ko sva začela z Vladotom džemat z njegovim starim pianinom in on s kitaro v roki, sva pila par kratkih in se fajn imela, v bistvu energija je stekla. Jaz moram reči, da tale dec nas je vse okol pele, ker on je v bistvu star 27, samo navidezno se stara in ta neka komunikacija, sploh pa bo rekla ena ta zdrava simpatičnost in kompatibilnost med glasbeniki, ali je s prve, ali pa ni. Pogojno rečeno, mlajša garda Vladovih kolegov o prvem stiku. Tu sta še brezpogojno Vladova sovrstnika, Peter in Zoran, z res dolgim, ampak rahlo luknjastim spominom. Na Notranjskem, po enem našem koncertu in je, veš ono, ko se z nekom srečaš, pa sva se začela kar pogovarjati, mislim, kar, kako bi rekel, ta iskanje, ko se dve sorodni duši na tak način stakneta, se začne iskanje skupnih točk. Ne. In jih je bilo veliko razen ribolova. Ne.
Z Vladotom vem, da smo se srečali parkrat in da so se hitro ujela in spomnim se to, ne, leta 80, ko sem bil v vojski, sva se midva dopisvala. Eden od redkih, poleg, rečemo, punc, staršev pa družine, ne, sem se z Vladotom, ker sem bil kar daleč, ne, mislim, da je bil on v istem času, nek druge, in je bilo... Mislim, da sta izmenjala kar nekaj teh močno toplih besed, kot se spodob za vojaka. Takrat naprej sva ratala prijatelja. Vse najbrž sva bila že prej, ampak kakšni spomini so res. Mi, ki smo šli ven, je bilo včasih, kot če gremo zdaj ven. Ne. Smo se seveda dobivali, ampak marsikaj se pol nismo vedeli točno, kaj se je dogajalo. Ne. Peter Lovšin v podcastu Vlado, glasbeniki, s katerimi sva govorila, so z Vladom sodelovali v različnih obdobjih karier, nekateri kot popolni novinci, a ne samo enkrat, drugi pa že kot uveljavljeni izvajalci. Tomi M. je omenjal prvo sodelovanje, prvo ploščo, ampak še danes najbolj slavno in znano sodelovanje Siddharte in Vlada Kreslina Višina. Od višine se zvrti. Verjamem, da še danes kdo podvomi, čigava je v resnici ta skladba. Mi smo bili v navalu tega glasnega in močnega rock'n'rolla in nas je prosil, če bi si lahko zbrali prav tako mat od višine se zvrti. In mi smo seveda ne zato, da bi vrnili uslugo za Luna Naj ali karkoli, bili res počaščeni, da to lahko naredimo, ampak smo rekli, da bomo naredili to v svojem stilu. Se pravi, da bomo neko balado spremenili v nek žanr, ki je bil takrat nam najbližji. Ne? Se pravi, glasnejši, našopan vse skupaj. Mi smo lahko naredili čisto po svoje. Pač bil je zraven v tem, da smo povedali idejo, ko se je snemali, pa ne. Potem, ko pa je prišlo do tega, da bo to na koncu duet, ne? Da bo tudi on pel, zraven je pa seveda poslušal to in ni imel nobenih pripomb, zaradi tega, ker se mi zdi, da je ona želel, da tako ima dobi še čist neko drugo podobo, ne, in je bil tiho, mislim, ko je pel, ni bil tiho, ne, ko je pa ni imel nobene kritike in se mi zdi, da bi mu bilo všeč, ker ni pričakoval, da se tako mat lahko naredi na ta način. In nam je bilo seveda, to nam je zelo godilo in zelo nam je pasalo, da je taka legenda to sprejel. Pa kitek smo imeli mi v mislih, da s tem ne bo nobenih problemov, ker je on zelo podobno muziko delal, ko je on začel Kokrmija, ne, takrat, ko smo z Vladom začeli soustvarjati. Stališče zunanjega opozovalca sem imel občutek, da pred sodelovanjem mladih ali pa niti ne nujno mladih z glasbenikom, ki je že del nacionalne identitete, obstajajo zadržki oziroma se omenjeni postavijo v vlogo tistega, ki si še ne zasluži. Ja, razumem, kaj misliš. Vse verjetno še kje, ne le v glasbi, obstaja ta zadržek, ampak v teh primerih, po teh zgodbah ugotavljam, da se jim je zdelo, da si še niso zaslužili, dokler niso začeli delati z njim, z Vladom. O tem Nejša in Hamo. Torej, čist sem nenavezana v toku ustvarjena na tega, kako bo zdaj tukaj meni not. A veš, in je tudi on tak, da dela v dobro tega glasbenega boga, ki ga oba dva nekako častiva. No. In vsak pa ostaja nekako unikaten v tem svojem izrazu, a ne? In on v svojem tonu, načinu, v izgovorjavi. Njega se ne da kaj masirati tako producentsko, daj malo popravi izgovorjavo ali pa malo fauši. Posteš ga tazga, kaj je. Vse to je njegova formula, da je tak, kaj je. Če začneš to spreminjati, začneš v bistvu substanco uničevati. Tako da, hočem reči, da je bilo to zelo po naravnih poteh eno tako iskreno zlitje dveh glasbenih simpatij in se mi zdi, da je bil rezultat zelo očiten. Prvič, ko smo imeli priliko to probati, to je bil na neki njegovi rojstnodnevni žurki, ki ima kle vsak let v Ljubljani, mislim, da je zdravstvena fakulteta, ima nek žur. In tja so bila z bratom povabljena in smo pol v backstageu to probali, čist tako na akustiki, da je zašpili tisti komad, ki si ga poslal. Ne? In mi v resnici dal ta občutek, da sva popolnoma enakovredna. Ker naenkrat se je začela muzika dogajati, to, kar oba počneva in se mi zdi, da
da sem v neki točki celo čutil, da je on 10 let mlajši od mene, ker je bil bolj navihan. V trenutku, ko mu daš kitaro v roke, rata samo še song, ni več noben, ne vem, tudi tako zdaj z leti, ki se pa pač že poznamo dlje, sta frenda, ker je pač Vlado v resnici song. Vlado je song, je rekel Hamo, in glasbenih anekdot z Vladom in o Vladu imajo glasbeniki ogromno. Seveda ogromno, ampak kot je iz slišanega razvidno so, ko se družijo, ne samo glasbeniki. Zoran Predin približno 5 pomladi za Vladom je opisal neke druge čase, mladinske delovne brigade, neki drugi časi, samo kot dokaz, kako dolga je njuna skupna pot. V glavnih vlogah naslednje zgodbe: Moder Fičko, Ribiške palice, Mura in Drava. Moja Drava je bila prevelika za ribolov, to je bilo splavarstvo, pa to je bila bolj gusarska reka. Dočim Vlado je pa na moču Trnek vsako lužo. Midva so namreč imela 1-2 poleti, takrat so bile še delovne akcije in tako naprej, in sva s kitarama nastopala po celi Sloveniji, in on je imel fička modre barve, ki se je imenoval Modra strela. In ko se je peljal mimo luže, je zabremzal in je vzel zadaj palco ven in je šel noter namakat. In vse skupaj se je končalo, kako bi rekel, kulminacija tega ribištva je bila eno jutro, sva prišla, ne vem, 5 zjutraj k njemu stanovanje za Bežigradom v 3. nadstropju, in mi je hotel pokazati, kaj vse je vlovil, in je odprl zamrzovalnik in je začel ven nositi razne ribe, ki jim je medel točno, kakšno je ime, pa kje jih je vlovil, pa tak naprej. Pa smo še nekaj spila, pa smo malo še kitare igrala. No, zjutraj so se zbudila ob teh ribah, ki so z mize visele tako dalijeve ure na one sliki. Pozabil je zapreti zamrzovalno skrinjo, kar je vam lahko tudi pričara vonjave, in ves ta 2-letni ulov je šel po gobe. Da ne govorim, kako težko je bilo to stanovanje prodati potem čez nekaj časa. Podcast Vlado, z vami Andrej in Maruša ter peščica množice glasbenikov, ki so skozi leta sodelovali z Vladom. Vladu spet ne pustiva do besede, se bojim, da se bo nekje pojavil s kitaro, je pa jasno seveda, da je ves čas zraven. Ves čas in zraven je bil tudi na začetku zgodbe, ki bi lahko postala himna Republike Slovenije. Ampak ga je in jih je prehitel Prešeren. No, zgodba se je najbrž začela že pri Johnny Cashu. Johnny Cash bi mogel igrati na stadionu za Bežigradom in mi trije ne bi bili pa gostje njegovi. Tako se je Igor Vidmar zamislil, ampak pokaj pa prišel na to, sicer je pa rekel, ker ni Johnnyja, pa lahko vi pa naredimo koncert vaš v Križankah. In to je bil tako presenetljivo, mi nismo vedeli, kaj nas čaka, takoj smo bili za. Potem je prišla tista tekma, kvalifikacija z Romunijo, mislim, ali Ukrajino, malo mi je še, mene je bila prva, druga je bila druga, ampak se zdaj ni važen, in dobim klic takoj dopoldne, če bi naredili nekaj, ko pride reprezentanca in jih bomo pričakali pred magistratom. In hkrati so pa oba dva kolega sta dobila klic od vsakodnevnega tretjega. In mi se takoj pokličemo, dobimo se pri meni, gremo na čelo skupaj, imeli smo 3 kitare, takoj, ko smo že tam, ko smo se rekli, kva bomo igrali, kjero bomo to, eno uno, eno od Vladota, eno mojo, eno to. Jaz sem takrat odzum komad Samen majhen poljub, in sem začel tam igrati in prišel na idejo, samo en majhen gol mi dej, Slovenija gre naprej. Ampak moram reči, osnova mi je ratala 1, 2, 3, tako kot se zgodi pač, tako kot pravi Stonesi pri Satisfaction.
človek ne ve, ko začne, sam še se ne najde. Ko sta ona dva odpela vsak svoj vokal, sem rekel, to je to. Ne. Prej nisem bil prepričan, ampak ko smo se trije dobili, ena kitara, bomf, se izložili. Ne. Morda smo malo skrenili s poti, ampak se mi je zdelo prav, da Peter Lovšin pove zgodbo o Slovenija gre naprej, tudi zato, ker je v njej tudi Vlado. Iz Vladove pesmarice pa so Tomi Hamo, Nejša, Peter Zoran in Severa izbrali. Črna kitara, po mojem. Ali pa preko Mure, preko Drave. Tletih ene parne. Pa imaš pa nekega jutra, ko se zdani. Se vem, da so sami hitiči, ampak... S tabo je easy. V neki verziji, ki je zdaj ne najdem in sem se popolnoma zaljubil v komad. Tako, ljubezen na prvi pogled. No. Ta je kar moj favorit, poleg seveda vseh. Po mojem, ta prvi, ki je, ker sem bil v Šiški pri babici velik, je ta Šiški še kaj odprtega. To je ta prvi, ki sem ga tako najbolj zaznal, se mi zdi. Mi je pa kar nekaj njegovih všeč bolj mernih, ne. Predvsem pa takim, mislim, da je bila, upam, da se ne bom zmotil v seriji ali po filmu, čisto pravi gusar, pustite nam ta svet, se mi zdel. Že ko sem gledal to kot nek mladinca ali pa še otrok, v bistvu tako neverjetno lep komad, ne. To ni političen song. Kam je res hud? Mogoče na mesto koga roža cveti. Če bi ga butno zdaj iz prve, bi rekel Novo jutro. No, Maruša, če jaz izzovem tebe, kot sva izvala Vladove kolege, en song, ki je Vlado Kreslin ali več. Zelo težko je izbrati med očitnimi in večnimi in neštetimi skladbami Vlada Kreslina, ampak mogoče bom rekla Marko skače, ker je ena bolj aktualnih, svežih skladb, ki me, ko jo slišim na radiju, vedno spravi v dobro voljo. In zdaj po vseh teh mesecih razumem, o čem govorijo vsi, s katerimi govoriva. Da je Vlado bil rocker, ko je bil Vladek in da bo tak ostal zavedno. Andrej, tvoja? Ena pesem. Ja, katera je? Ena pesem. Aha. Album Ptič, skladba Ena pesem. Ja, čudovita. To je bil 4. del od 5. Podcast Vlado je in ostaja v vseh aplikacijah za podcaste in na val202.si. Midva sva Andrej Karol in Maruša Kerec, gostila sva samo nekatere glasbene sopotnike v polstoletni karieri Vlada Kreslina. Sodelovanj še vedno ne zmanjka, pa zdi se mi, da so glasbeniki, s katerimi Vlado dela, vedno mlajši. Med njimi tudi ne tako zelo uveljavljeni glasbeniki. Zelo mladi, gotovo, zvrstno daleč od tega, kar počne Vlado, ampak nekako se najdejo. In ko se najdejo... Legenda. Mislim, mačkon, kaj da rečem drugega. Res sem počaščena, da sva se spoznala in da sva se takoj ujela, v bistvu takoj po vikendu sva se v ponedeljek že dobila. In sem posledično zaradi Vladota spoznala tudi famoznega Žareta Paka. En big shout out res ljudem, ki so ustvarili eno ful bolano lepo pot za vse pol nove generacije, ki prihajamo. Masaja je le ena od predstavnic generacije, ki bi lahko bili že vnuki, ampak tudi odzivi Vala, Neže, Aleksandra, Maksa, Borisa in ostalih mladincev, ki se ne obremenjujejo, a se tudi zato gredo glasbo zelo zares, so zelo podobni. Ampak o tem potem. Tako kot sva rekla, do Vladovega 70. rojstnega dne, kar bo prihodnjo sredo 29. novembra. Vlado prihaja v studio in v podcast Vlado. Na zdravje najprej in vse najboljše za 70 let Vlado. Najine poti so se križale velikokrat, ne dvomim, da se bojo še naprej in nikoli, kadar se dobiva, ne greva takoj domov in pričakujem, da bo v prihodnje tak isto in da se dobiva tudi v bližnji prihodnosti, da teh tvojih 70 lepo zaznamujeva na zdrava, ker bo to
zelo, zelo pomembno, polno smeha in dobre volje. In seveda še ena velik dobre muzike, morda tudi kaj skupnega. Vlado, vse najboljše, hvala za vso muziko in za čudovit bučenole. Želim ti vse, kar ti lahko želim in še mnogo glasbenega navdiha in bom skledo premaknil, upam, da bo še kdaj stala skupaj na odru in kaj zapela. Mi da sva na različne načine, tudi privatno, prijateljsko in tako naprej, predvsej bolj povezana, kot se na ven vzdi. Ne? Tako da nekih takih nepotrebnih besed med nama ni treba. Ne? Mogoče je vse najboljše za rojstni dan, čisto zadosti. Vse najboljše. Zdaj pa z Bogom Jordranci in domača cerkvica, zadnjič vam podam roko, či me node več domov. Zdaj pa z Bogom Otča mati in domača cerkvica, zadnjič vam podam roko, či me node več domov. Zdaj pa z Bogom sestre Vlastje in domača cerkvica, zadnjič vam podam roko, či me node več domov. Hvala lepa! Prva, štiri, druga, tretja, četrta,